Lepo zdrav vsem skupaj. Za mene še vseeno oni ti predavatelji, mislim ti igravci, centri dejansko so večji od mene, tako da bo se vseeno prikazala ta razlika na igrišču. Zakaj bi rad predstavil to temo? Čisto tako iz interesa, ker v zadnjih letih sem se dosti srečeval z... Sem imel to srečo, da sem se srečeval z visokimi igravci, ki so že bili na odhodu iz košarke in je treba imeti dosti potrpljenja, tako trenerja, kot tudi nekako prisiliti mladega, visokega igravca, da to sprejme, da to veliko število ponavljanj, ki so, in da pritegneš igravca dejansko nazaj v košarki. Jaz sem dal čisto imensko primer Urbana Gorjanca, dobesedno smo iz ulice smo ga potegnili, pa se je spet vračal nazaj na ulico, pa na teren. In jaz sem, se pravim, vesel sem, da sem ga vsaj nazaj dobil v košarko, tako da tule bo pa en par vaj, upam, da jih boste sprejeli, ali pa vsaj nekaj, ki bo tudi za vaš nivo ali pa večji nivo zanimive. Zdaj, najprej dva igravca, ta visoka, ko sta prišla, kar prita. Za samo zagrevanje vedno pričnem z samim polaganjem, da se dobro ogrejejo, seveda v povodnih tekalnih vajah in pa raztegovanju. Dobijo neko samozavest, tako kot jo tudi rabijo na sami tekmi. To se pravi, kar z igrišča roba, dejansko močna finta šuta, prehod v vode, vedno dvakrat za vodi in narediš polaganje. To se pravi vsako stran po trikrat za, ajde, kar daj. Močna finta šuta, pa greš. En dela vedno v levo stran, en pa vedno v desno, vedno izmenično. Kar daj. Ne, pa greš spet i levo. Kar daj. Kar pa počasi nazaj v teko, spoh ni. Dobro, kar naslednjo vajo probajte povezovati, da naredite močno finto šuta, nakažete finto podaje, močen prehod v vodenje, isto dvakrat za vodi in pa sonožno zaključuje z... Močno finto šuta, stoj, to se pravi še enkrat, narediš močno finto šuto podaje, močen prehod, in potem dvakrat zavodi, pa zaključi sonožno. Ja? Kar počasi, ne mudi se to. Kar nakaži, močno podajo. Križni korak. To je križni korak, ne? Ker vedno vztrajate pri močnih fintih, dejansko, na sami tekmi verjamite, da če bo te vi vztrajali, bo tudi oni dosti bolj izvajali to. Dobro. Potem grem na naslednjo vajo. Isto naredite, močna finta šuta podaje, dvakrat zavodiš, dejansko naj naredijo doskok in naredijo pol horuk in pa potem poštartajo žogo in zaključijo s košem. Ajde. To se pravi, stoj, še enkrat probaj, močno finto šuta podaje, prehod v vodenje, prenos in prehod v vodenje. Ker poštarte žogo, pa zaključi s košem. Vedno poštarte žogo, zaključi s košem. Se poskuši, to se poskuši finto šuta vedno, pa podaje. Ajde. Dobro.
Dobro, vedno poskuši prehod vode, da narediš tu zgoraj, močen prenos žoge. Ajde, kar poskusi. Dobro, potem po nekem začetnem zagrevanju, da se dejansko tudi malo raztečete, začnete z zicerji, to se prije sem, kar prije sem z žogo, in dejansko začne z zicerjem, 10 z leve, 10 z desne, vedno pobira žogo v višini glave, nikoli ne spuščaš dol žoge, kar greš. Ne, kar izpolaganje, normalno izpolaganje, kar iz, tudi pri, kar tu pri, polaganje, kar iz eno nogo, to, kar poberi žogo, pa takoj dalje z desne. To kar dalje, brez korako, kar poberi, pa takoj koš. To, kar v vodenje, ne, stoj, to se pravi, ne, to se pravi, zaključi z levo, takoj pobere, pa takoj gre z desno dalje. Takoj, ne, ajde. Poberi, takoj gor, ne spušča žogo, kar v polaganje. Ne so nožno, kar v polaganje, idi, kar polaganje, to. V polaganje, ves čas v polaganje, ajde. Pa isto za to roko, ajde, pa z nogo. V polaganje, ajde, v polaganje, ne so nožno. Probajte, tudi če je vaja naj na začetku, če slabši igralec, pustite mu naj naredi na začetku, da ga popravljate kasneje. Ajde, kar probaj. Kar sproščeno, ne spušča žoge, ne spušča žoge, ne spušča žoge. To. To greš, viš, vidno tako ne greš. Gleda? Samo vajo, naredi dejansko 20 poskusov, vsaki zgrešeni poskus mu jaz dodajem plus 3 ponovitve, dejansko začne pri 20 z odštevanjem, pa zaključi potem na nič. Ne? Isto gre za hrbtom, mislim za tablo, za hrbtom, ajde, kar greš. Ajde. Poberi pa zaključuje, ne smeš žoga past, poberi jo čim hitrejo, poberi pa daj koš. Čim hitrejo, poberi daj koš. Ajde, poskusi. O, kar daj, vztraje. 20, ajde vztraje to. Potrudi se. Dobro, už ti poskusil. Može vztrajati, vedno može vztrajati. Ajde. Ne spušča žoge, pa zaključuj to. Še. To. Dobro, pa prije ti na podajo. Gremo z naslednjo vajo, dejansko mu daš tu podajo iza čelne črte, kar začni, tu mi daj. Daj mu žogo. Dajte mu žogo iza, naj si predstavlja oviro na začetku, kasneje pa dodajte oviro, dejansko, ko bo malo bolj vladal, pride v prehod, samo da želi žogo. To hočem prvo, da je igralec, da pokaže željo, da hoče žogo, dejansko, da hoče poje žogo, da pokaže žogo v nizki prej dol, da se postaje nišče žogo, to. In ko spreme žogo, kar daj, da skoči tudi, če je možno, če je le, možno, kar daj, da skoči na žogo. In čisto na začetku, lahko malo bliže košu pride, daj pas, kar obrat pa na koš. Pet levo, pet desno, kar nazaj podaja, pas, takoj obrat pa na koš, ne glede, kaj je zadaj. Dejansko, da spreme, tako je obrat proti košu, brez driblinga. Redo? Ajde, kar ti greš zadaj? Tri. Pa naslednji. Roke gor, roke gor. Roke obe gor, to. Pravi više zaključevati. Enkrat zaključi v levo, enkrat v desno. To. Stoj. Bojite pri tem natančni, to se pravi, postavi se me roke gor, nikamor se ti ne modi. Nikamor se ti ne modi. Stoj, to se pravi še enkrat, široko me roke. Ne jih dol med, zahtevaj žogo, mej tu goli. Gledo? Še širše roke, še širše roke.
To. Dobro, isto nadaljujemo, da pride, zahteva žogo, ko sprejme žogo, en dribling pa zaključiš v sredino ali, oziroma na stran. Prigema. Ajde, vrejo. Kar daj. Dobro, pogledajte, dejansko, ko sprejmete žogo, močen dribling, naj vedno naredijo močen dribling, čim bolj močen dribling, ker kasneje, ko ga na prehodu iz kadetske, mladinsko in mladinske kategorije v člansko ekipo, se to najbolj pozna ta kontakt igra, ki jo ti mladi igravci nimajo. Veliko so navajeni igrati z licem proti košem, ko pa pride v člansko kategorijo, pa se ti večinoma igravci ne znajde na začetku. To se pravi, naj sprejme žogo, močen dribling, čim več naj delajo na moč. En močen dribling pa zaključi. Roke, močen dribling. Močen, čim bolj močen dribling. Dobro, vse vredno. Ajde. To. Kaj daj? Še. Močen dribling, postavi se to, močen dribling. To. Roke gor, to. Vredo. Potem dajmo, te vaje dodamo tapkanje na robo rakete, preden sprejme žogo, počakaj, da malo tapka, to se pravi, da dobi pred sprejemom, da malo tapka, isto kot da tapka, ko sprejme, en dribling pa zaključi z metom. Ajde. Roke narazen pa tapkaš, to. Vamo daj pas. Kaj daj? Isto. Roke gor, to. Ne stran od koša, proti košu. Močen dribling proti košu. Probaj, ajde. Še, ajde. Dobro, isto lahko nadaljujemo dejansko brez tapkanja. Spet se postavi, da dobi žogo. En dribling v sredino, obrat proti košu. S tem, da bi rad, da ste zelo pozorni, kar postavi se tu obrambo na meni, vse ni problema, pasivno. To se pravi, da ko sprejme žogo, ne, ko gre v sredino, da dejansko gre stopali stran. To se pravi, gre tu, kriješ, da že probaj priti v prvem koraku pred igravca, če ne gre, da dejansko z nogami prije pred njega. To bodite zelo pozorni, dejansko, ne, toliko ne dobijo, osvojijo prostora centri z rokami pa z komolčenjem, ampak z delom nog. In če imajo dobre noge, osvojijo dosti prostora. Ajde, kar poskusim. Ni treba tapkat to. Samo en dribling. En močen dribling. Kar sprosti. Enkrat daš na stran driblinga, enkrat pa v sredino. Ajde. Roke gor. Vedno, ko dobiš žogo, roke gor. Ajde, še. Potruj se. Stoj. To se pravi, poskušajte, tako ta dva igravca sta začetnika, mogoče sta tudi krilna igravca, ampak vseeno. Naj bojite vztrajni, naj bojo močni driblingi in močni obrati. Roke gor. Ajde, prigriš. A poskuši z levo zaključiti, kar z levo. Dobro, vajo, recimo nek aktivni odmor dam, da dejansko 3x2 prosta meta vržejo, to sami tudi veste. Za same skakalne vaje, dajte eno žogo stran, se postavite v skakalno pozicijo, ti greš tam, takle ko jaz si na oni strani, pa ti si tu.
Prva podaja gre v tablo, druga podaja gre v tablo, tretja, izskoka to vse skupaj, tretja pa dajte koš, kar izskoka. To se pravi, preko mu podaj, pravi kar tretjo, ne, ne drugo. Vrejo v tablo vrži, da dobijo nek občutek za skok. Malo bolj močne podaje, kar poskusta, ajde. Ajde, še, kar poskusi, ajde. Še. Ajde, potrudite se, ajde. Dobro. Recimo, to je še ena vaja, potem pa bi za samo zapiranje, kar pridi. Za samo zapiranje se postavi lahko malo več igralcev, v sami skakalni liniji pa izvajalca, ker dajmo žogo, postavite se tu nekje v linijo proti njemu, postavi se, kar skupaj. In ko on izvaja prosti met, vrže na koš, obrat zapirati oziroma si hočete pridobiti glavno pozicijo za skok. Rejo kar poskusta prvo. Dobro si ga zapiram, pa kaj on dobil skok. Prav je dobil tudi, če je koš, prav je prid do žoge. Še. Še enkrat. Dobro. Lahko so pri tej vaji tudi trije igralci, s tem, da bi upozoril, ker postavite se malo više kri stran. Da dejansko provajte skok tu boj, provajte skok tudi zdaj izvajati, pa tudi vi jih uči, da pridejo z nogo pred njega. Poskusite, da z nogo dobi pred njega, da pride, da je že v poziciji in išče kontakt. Čim bolj išče kontakt, to se pravi, preden on vrže, kaj postavi se, preden on vrže, provaj že nogo, da učite jih, da pridejo z nogo pred njega, da ga izrinejo. In čim bolj v kontakt, da si v skoku. Ne, ne. Prvo si v enaki poziciji, pa provajte priti pred njega, z nogo, ajde, gremo, to. To čim bolj kontakt, gledaj, močnejši si idi v kontakt. Gremo, še. To, kaj še. Dobro, kaj še vrži, enkrat in sicer ista vaja s tem, da dodate, da tisti igralec, ko usvoji žogo, še mora dati koš. Kar močno igrajte do koša. Ajde. Kar igraj. Še. Skusi. Kar igraj. Igraj, igraj, igraj. Še. Kar igraj. Še daj. Isto. Počakaj, da se postavite. Vedno. Dobro, potem bi še, kaj pridi tu na podajo, da se malo razvedrijo to dejansko in dajte, ide še ti na ono stran, pa še en pridi, tam do žoge pobira, kaj pridi, se vse eno pridi. Igralcu daj žogo in naj desetkrat poljubno zaključi s košem. Desetkrat poljubno naj zaključi z košem. Na različne načine, da ni monoton, se pravi, vse, kaj si se učil ali pa vse, kaj si pridobil, lahko tudi zaključiš kako šutom, na prvi obroč, drugi obroč, vse skupaj. Ti več čas samo pobiraš žoge, pod košem si. Ko on zaključi, pobiraš žoge, pa daj njemu žogo. Ti, ko zaključiš, tako išči tam na robu rakete, daj njemu žogo. Ajde, gremo desetka, to. Pusti žogo. Veš tja, čim bolj različno zaključi, ne vedno isto. Ajde, kar daj, gremo dva, čim bolj različno, ne enako, ajde, ajde, potrudi se, deset jih imaš. Različno, ne enako, ajde. Še, potrudi se. Ajde, še malo.
Tam še imaš ono stran. Dobro. In za, recimo za sam neki zaključek, da imajo dosti vaje ena na ena, greš kar pod koš, ti greš na ono stran. Ti si pod košem, pod košem si. Ti greš tjano linijo podaj. Vredo? Kar daj mi žogo. Rdeči je v napadu, temni v obrambi, kar ga kri. Prvo, kaj hočem, da zahtevam, da spreme žogo v raketi. Zahtevam, da žogo spreme v raketi. Ti si lahko agresivno, lahko ga tudi neseš ven z rakete. To se pravi, prvo zahtevam borbo in si izberi stran, na katero stran. Ali ena ali druga. Vredo, prvo pa si pod košem. Ne? To se pravi, greš v njega, idi v kontakt in išči stran. Kri. Tisto stran, ko je, kar stran išči. Tisto stran, ko je, damo pas, zahtevaj žogo in kaj dajmo žogo? In ne daj mu prej žoge, dokler ni za eno nogo v raketi. Ko je za eno roko, kaj daj me obe roke gor? Obe roke me gor, to. Čim bolj široko. To. Daj pas in takrat probajte tu odigrati, največ umejite lahko. Začnite s tremi driblingi, z dvema driblinga, z enim driblingom, da pridobijo na neki moči. Vredo? Igrate do koša. Če obramba dobi žogo, zamenjata in potem igraš ti. Kaj da meni žogo? Ajde, kar izbori pozicijo. Izbori pozicijo. Gremo stran zami. To, ajde. To. Pa igraš. Igraj močno, močno. To, skok. Pa zamenjata. Meni žoga. Isto, ispod koša. Veš kontakt. Ajde. Stoj. Dajmo žogo. Boj tam. Kar boj tam. To se pravi. Zdaj te ven izrino. Če te ven izrino, pusti, idi stran. Če te ven izrine, tako, če te ven izrine, kar daj. Ven izrine, spet delo nog, obrat, pa išči na drugo stran. Kar tu se postavi, naj te rine, pa pridi sem. Ja? Probajte čim bolj globini dobiti žogo. Preden prije žoga, skoliko na žogo. Ne se pusti, da te on izrine. Ajde. Izberi stran, začni spodaj, izberi stran. Ajde. Roke, roke gor, ajde, pa igraš. Močno. Brez faula, ajde, še gremo, isti napad. Gremo, še izberi stran. Ispod koša izberi stran, močno. Ajde. Roke gor, to. Igraš. Skok za žogo, skok za žogo. Pa zamenjate. Ajde, še. Maš, roke gor, to. Močno, močni dribling. To. Dobro. To bi zdaj bil en del vaj za visoke igravce. Lahko jim date tudi, da začnejo 2 na 2, ker dejansko nimam tih štiri visokih igravcev, ampak vseeno bom skusil, kar daj. Boj tam na podaji, pa še dva visoka prijeta. Kaj prijeta, vidva? Prijedo. Hajde, kaj prijeta, so vseeno. To se pravi, da igrajo rdeča sta skupaj, temna sta skupaj, temna v obrambi, kar zamenjata. Vredo? In igrata 2 na 2, 2 na 2, boj tam se pa ti na posto. Pri, na posto. Rdeči si v napadu. Igrata 2 na 2 brez vodenja. Poskusite, da igrajo 2 na 2 brez vodenja. To se pravi, s tem, da imajo vedno prosto podajo na tega igravca. Temu igravcu lahko vedno podajo. Greš dol blok, če ne moreš dobiti žoge, čist primer, dobi žogo, močno obrat, pa išči žogo. Spet, če ne gre, lahko daš meni, lahko dam tebi dol pas. Vredo, pa to poskušaj, te ne rabim. Vredo, čim več blokad, pa deblokad, ajde. Evo, roke gor, to. Maš, pa igraš. Skok za žogo. Stop, brez driblinga. Mata črna dva, ajde. Črna dva, isto, brez driblinga. Evo. Stoj. Brez driblinga, poskusi brez driblinga, ajde. Čim več gibanja v raketi. Stoj. Vedno imaš podajo ven. Na zven imaš vedno prosto podajo. Razmišljaj, da imaš vedno na zven podajo. Ajde. Gremo, še. Ajde. Dobro. Pa ste rdeči v napadu. Kaj daj? Pa gremo z enim driblingom. Kaj delaj z enim driblingom? Pazi žoga.
z enim driblingom. Vedno imate en dribling, ne pozabite, da imate vedno podajo na zven. Vedno imate podajo na zven. Da se... Ajde. Ajde, kaj daj? Stoj. Ne pozabita, vedno, ne pozabi, da imaš podajo na zven. Vedno lahko daš pas, pa dobiš nazaj podajo. Ajde, gremo. Kar poskusi. Kar delajte bloke, ajde. Stoj, stoj, stoj. Ni še bilo. Počaka, da obramba se postavi. Ajde, gremo. Kar greš? Agresivno, kar to. To se pravi, glej, dalje delamo, stoj, 3-4 minute delamo, eno podajo niste dali na zven. Probajte koristiti zunanje igravce, pa grete pol dalje v gibanje. Še gremo, ajde, še eno, ajde, kar daj. Kaj spustimo? To je dobro, bravo. Dobro, se pravim. Mogoče malo krajše predavanje, ampak to je bilo z moje strani vse. Dejansko, ti fanti rabijo ogromno število ponavljanj in zelo morate biti, se pravim, strajni tudi vi in natančni skozi vso leto treninga. Če ima kdo kaj vpraša, naj vpraša, še pa hvala.